Živjo in en prečudovit pozdrav iz Soriške planine, tokrat pa v moji družbi ena taka zagrizena hribolaska in to je Špela Močnik. Živjo. Ti si tukaj le kar domača, ne, na tem terenu, ker ja, si včasih ampak, trenirala smučanje. Ja, ampak na Soriški planini oziroma na Sorci, kot smo mi rekli, sem bila jaz vedno po zimi, nikoli po leti. Torej to prvič. Ja, ja, vedno sem bila pač, ko je bil sneg, pa smo imeli tekme, pa smo smučali, pa trenirali. Table pa že nakazujejo, kam greva in sicer na... Drauh čez Lajnar. Ja, tako da razgled bo pa danes... Prečudovit, lej, to niti enega oblačka nimava. Niti plavo enega. Plavo ne bo kot za nalaž dan za uhribe. Ja. Ma pa danes tudi eno spremstvo sabo, ki pa je? Ja, nisva sami. Bron! Koliko je pa star? Bron je bil pa zdaj le eno leto. Ja. Pa že čist zimsko. Ne? Ej, ampak ti si v bistvu vajena hodeče na više hribe, tako da tole danes bo zate srčen prdec. Rada grem visok, zato da se malo dle hod, da je malo večji izziv. Ampak ker sem zdaj kar precej prehlajena, pa se moram še malo paziti. Ja. Sva zbrali danes eno tako malo bolj lažjo pot. Da. Mislim, da takole, a ne? Tamle so ene table. Sej cesti. A greva kar gor po travniku? Ja, jaz bom sam pogledala, kaj tam piše. Aha. Lajnar pa Drauh tja. Ti si res športno dekle. Ti si okej trenirala s smučanje, ja. Tenis istočasno. Ja. Potem te oči naučil potapljati. Rada rolam. Rada smučam na vodi, jaham tudi zelo rada. No. A še to? Vsi športi so mi tako zelo blizu. Edino, kar še nisem recimo preizkusila, pa bi se rada enkrat v življenju ja. Naučila tudi to kajtanje. Pa spet sunk vetra. Ne, no. Če bi pa mogla recimo zbirati, ne, ja. Med hribi pa med morjem, ker vem, da si tudi vsak vikend na morju, ja. Bi pa zbrala kaj? Še vse morje. Ti, ko se potapljaš, a ne? Ja. A to greš na dah ali greš? Na dah, ja. Kako globok? Tudi tja do 15 metrov. Kaj moš pač malo paziti, ne? Ker vemo, da je tudi veliko nesreč pri tem prostem potapljanju. Ja. Vse potapljam sicer tudi z kisikovimi bombami, ne, z iglenkami. Ampak to zdaj že le par let nisem, moram spet malo obuditi. Uh-huh. In koliko je bila največja riba, ki si jo ujela? Mislim, da je imela ene 3 kile. Škrpena je bila. Wow. A veš, koliko ti v bistvu prišparaš v restauracijo? Ja. Veš, so te ribe drage? Veš, kako jaz celo poletje jem orade, brancine, ciple, karkoli, ribjo juho, ribina mas, vse. Blagor. Vse sami delamo. Tako da jaz rečem, polet sem jaz najbolj samo skrbna. Ker nad njivo sem obupala, ker sem imela lani svojo njivo, pa svojo zelenjavo, pa sem pač pridelovala sama. Se nekla, ni dovolj časa, ker me polet veliko ni, ampak sem pa tako sama oskrbna, ne? Da v bistvu si vse ribe sama ujameva, školjke nabereva, rake, karkoli, no. O, kako dobro, kako sem jaz tebi povš. Zanč, no, da mislim, da sem šla v restauracijo, pa je bila 1 kilo orade, ja. 70 evrov. Ja, zato se pa splača znati loviti ribe, pa si jih sam speč, ne? In si potem lahko celo poletje sama oskrban, ne? Ampak, a veš, ne? Ni veliko ženska bi to delali, to je ponavadno ja, tak je pa res. Moški šport. To mar si kdo dvigne malo v brv, ne, kaj jaz povem, da se ukvarjam tudi s podvodnim ribolovom, pa s puško oziroma s to, pač na kakšen način to počnem. In koliko časa recimo pol držiš ta dah? Ja, se včasih ni treba veliko, ti lahko velike ribe ujamaš v pol metra vode, ne. Aha. Sploh ni treba, da greš ti, ne vem, na 10 metrov. Drugač pa ja, minuto pa pol je že fajn, da zdržiš, no. Wow. Lej, tam je ono akumulacijsko jezero, a ga ja, vidiš? Ne, ja. Se vidi. Zdaj mora pa samo ob žičnici gor. To je to. To je to. Gor na vrh je Drauh. Ja, naj bi bil. Aha. Če se novak izgubili. Ker ne bova. Podezle je namreč znam potem, da se zgubljamo. A res? Še to sem se zdaj spomnila. Ja? Ti si tako, se mi zdi, se vedno znajdla v takih moških zadevah oziroma med moškimi. Ja. Ker jaz nam nikoli pozabila, da sem te že v osnovni šoli poslušala v Hitovi budilki. Ja. To je bil takrat res tako wow. Kjer si mogla zboriti svojo vlogo med dvema moškima. Ja, Pečo je bil, ne, pa Piki. Pečo pa Racman, ja. Pol je bil pa Pikac, ja. Ja, in se mi zdi tako, da si jih kar dobro tako vedno zatrla. Pa ja, mogoče sem se kalila že, ko sem bila manjša, ko
ko sem trenirala smučanje na začetku, prve dve leti, sem jaz trenirala sama s 7 fanti. Mm-hmm. In oni niso meni nič popuščali, ne. Sem si mogla zelo zboriti prostor med njimi, pa smo bili precej enakovredni, no. Ampak hkrati je to pomenilo, da sem jaz mogla dohajati njihovo fantovsko energijo. In to pomeni tudi v košarki, nogometu, karkoli, ne. Tako da po moje sem se že takrat kot mlajša utrdila. In lej, točno kleka sva zdaj stojiva, ja. Točno na tej progi je bila tukaj veliko krat slalom proga ali regijsko prvenstvo, državno prvenstvo, pokal Loka. To je vse tukaj potekalo, prav na tej strmini in tukaj nekje, kjer zdaj stojiva, je bil cilj. Špela, Marela, na kakli se dela, koliko ti šlo to na živce, kaj so ti govorili? Ja, precej, ampak jaz sem zelo dobro obvladala to, da nisem slišala tistega, kar mi ni bilo všeč. Ha. Tako da pol nisem imela veselja me več zafrkavati s tvrmi, ko so videli, da pač ne užge. Zdaj se vidi. Tukaj le se je špela spuščala in smučala. A ja. Si bila dobra? Pa ja, mislim, pokar v kjerem obdobju, no, ampak se mi zdi, da v pol na koncu v super G-u po veleslalomu mi je kar šlo, no. Uh-huh. To smo bili v bistvu mlajši, ne, dečki, deklice, do starejši. Do kjerega leta? Do 16. ne. Pol takrat se pa začnejo tiste te prave. Fistekme, pa tujina, pa bom rekla, malo drug rang tekam, no. Takrat sem pa jaz pol nehala. Zakaj pa? Pa, bilo je v bistvu tudi malo poškodbe hrbtenice oziroma vretence zaradi padca pri smuku. Pa tudi tako pri smučanju je, če nisi res čist v sami špici, je toliko smučarjev, da vprašanje, če te bo uspel, ne. Tako da na neki točki se potem moraš odločiti, ali boš še vedno vse podrejal pač temu športu, pa upaš, da mogoče boš pa se prebil med, vedno med prve tri, ker če nisi vedno med prvimi tremi pol, itak nimaš kaj. Ali pa se boš pač posvetil življenju še čemu drugemu. Ne. In jaz mislim, da sem se prav odločila, ker sem se pol posvetila vse en malo bolj gimnaziji, pa pol sem itak naredila izpite za učitelje smučanja in sem v bistvu stala. Smučanjem povezana in sem potem celo gimnazijo in cel faks učila otroke smučati, tako da sem pač vedno govorila, da imam hobi, za katerega sem še plačala. Ne. Sam, kako si pa potem prišla na radio oziroma odkje pol ta ljubezen do radija? Pa tako, bolj iz radovednosti. No. Se mi zdi, sem pol na faksu šla tudi na eno audicijo za eno lokalno televizijo, pa potem na audicijo za RGL, ki je bil še takrat, Radio Glas Ljubljane. Tako, bolj iz radovednosti se je meni zdelo, da sem tokrat dovedna, da bi me pa poklic novinarke lahko zanimal. Ne. In pol sem kar nekako se našla v teh radijskih in televizijskih vodah. Ta hitova budilka, ki je bila tako hita, ne? Ja. To je bilo takrat, kot kdaj Denis Audič šel. Mislim, da je bilo takrat najbolj to poslušan. Res je. Zakaj se je pa pol končal? Oh, kaj pa vem, več različnih dejavnikov, ampak se veš, na koncu se vedno vse zatakne pri lastnikih. Aha. Ponavadi je tako, da se nekateri ne zavedajo, kaj imajo, ali ratajo pri škrti, kakorkoli, no. Ja. Pač ti se je bila res taka zgodba o uspehu. Po drugi strani je pa res, da se je takrat zaključila, ker je Racman je že prej šel, pa sva šla še midva s Pikcem, tako da mogoče pa, če bi še 10 let ustrali, pa ne bi bili več toliko uspešni, ne vem, ne veš. Ja. A se še kdaj vidiš, da bi s Pečotom delala skupaj nek radijski šov, a sta se malo prenajedla in drugega? Ah, kje, s Pečotom sva res ostala prijatelja še zdaj, tako da se tudi sliševa vsak teden. A res? Ja. Tok sta kolega, wow. Tok sva ja ostala res prijatelja, tako da zakaj pa ne? Jaz sem vedno rekla, da bi še v življenju še rada kdaj kaj z njim ustvarjala. No. In vr! Tok malo napora je potreben, pa tok velik dobiš. Zato sem pa rekla, da so včasih tudi nižje ležeči vrhovi podcenjeni. Res je. Vedno mislimo, da moramo rint na 2000+,
A v bistvu ima že lahko na 1500 metrih nadmorske višine tak razgled, da... Dol padeš. Le, to cool. Veš, kam je kle všeč? V bistvu ne, to je zune taline, ko hoče imeti lep razgled, pa se lahko parpeleš ful visok, ne, že štartaš na 1000 metrih. Pa ne rabeš kot 2 ure, ne? Ja. V dolino, hitro je bilo, kratko in sladko. Ja. Toliko so že enih stvari povedali. Ja. Sva pa še nismo povedali, da si ti v bistvu voditeljica oddaje Dobro jutro. Ja. Ena od, ki ima srečo, da ima prečudovitega manekenskega sovoditelja Davida Urankarja. A ti misliš, da je tako čudovitno? A ni? Nisi še delala z njim, heca se, moram ga malo zbadati. Ne, drugače je on top sovoditelj, ne bi si mogla želeti boljšega, zato ker je tudi tako spontan. Pa recimo, da malo smisla za humor. Mama. In je z njim zelo zabavno in dobro delati. No. Zelo se dobro ujameva, kar je zelo pomembno. No. To pa res. Da se sovoditeljem dobro ujameš, ker če ne, če ni vne prave energije, lahko vodeš, ampak ni isto. Okej. Okay. A se boljšo ujameš, kar s pečotom? Joj, to so me že večkrat vprašali, pa veš, da bi težko odgovorila na to. Jaz sem rekla, da sem imela v življenju 2x srečo. Enkrat, da sem na radiju delala s Pečetom in zdaj, da delam z Davidom, ker imam res z obema tako dobro energijo. Ja, res imava dobro energijo z obema in to res ne najdeš kar na vsakem koraku. No. In, zato mi je tako dobro to v bistvu obdržati, to, kar imamo, ker ne najdeš na vsakem koraku, no, tako da si z vsakim sovoditeljem kompatibilen. Oddaja Dobro jutro je zdaj tako na sporedu že koliko let? Ja, februarja je bilo 20. Wow. Ja, kar obletnica, ne? Ja, a pa misliš, da bo to kdaj ugasnil sploh? Ma jaz mislim, da ne, no, zato ker sej tudi ekipa, ljudje se menjajo, se bomo verjetno spet kdaj zamenjali, ampak vedno se najde, bom rekla, takšna ekipa entuzijastov, ki z veseljem dela to oddajo. In tudi gledalci jo imajo zelo radi, no, kar tudi dobra gledanost se mi zdi potrjuje. In vedno se trudimo iskati zanimive in nove teme, goste, a veš, tega res nikoli ne zmanjka, no, tako da jaz mislim, da bo Dobro jutro je in bo kar stalnica. Večno. Kdaj se bo pa Špela naveličala vstajati tako zgodaj zjutraj? To me tudi vsi sprašujejo, kako? Za vraga si jaz vedno najdem službo, kjer moram vstajati ob takih nenormalnih urah. Glede na to, da vsem povem, da sem po naravi velika zaspanka in da jaz rada zjutraj spim. Ja. Pa ne vem, očitno je to ta moja preizkušnja v življenju, ne? Da moraš iti iz tega iz cone udobja, da probaš pač nekaj, kar ti ni najbolj udobno pa ugodno, ne? Ampak pač se prsilaš pa greš. Ampak vse meni je samo ostati težko, jaz, ko pridem na oddajo, sem že tako polna energije in mi je res dobro. No? In res smo taka fajna ekipa, da trenutno mi pač bolj odtehta to, da rada delam to oddajo in rada sodelujem, kot pa to, da moram ostati. A, ej! A veš, kaj se še spomnim? Vi ste imeli pred neki leti tudi eno rubriko v oddaji, kjer ste poročala, ne, pare. Televizijska poroka, No, zdaj sem imela pa skoraj ti televizijsko poroko. Skoraj da, ne, ampak dobro. Leto si se poročila. Ja, hvala. Letos junija, ja, sam da jaz nisem tega posnela pa objavljala, no, ker tudi se bo moj mož ne želi tako javno izpostavljati in jaz pač to čisto spoštujem. A veš, ponavadne se vsi poročijo tako tam par enih, med 20 in 30. Ti si se odločila v bistvu dosti pozen, kako to? Ja, zato, ker sem rekla, da si je treba tudi kaj za srednja leta pustiti. Ne moraš vse pred 20-ih zaužiti, kaj pa pol? Se poročiš, imaš otroke, diplomiraš, dobiš super službo, ne gre, ne? Moraš si v življenju malo razporediti se tele dobrote. Plus, rekla si, da si bi poročila samo enkrat v življenju in očitno prejšnji partner si čutila, da ni to, ne? Tale. Ja, očitno za kak začutaš, ne, da pač takrat
ko pride pravi, da se potem pač tudi rečeš, zdaj bi se pa jaz tudi pač poročila, ne. A te je on prav zaročil? Ja, za rojstni dan. Kako ne, pa? Zato, ker sem mu enkrat, jaz skril je prstan v torto, na vrh torto, v eno tako hišico. Tako da je bilo res je bilo zelo prikupno. Čak, pa si ga imela v ustih? Ne, to ne, ampak sem tisto hišico odprla streho in sem videla prstan, ne, tako da je bilo. Sem mislila, da si najprej skor zadušila s tistim prstanom. Ne, tako ni bilo, ne, tako da sem pa... Mogoče šele zdaj, ko sem na starejša ugotovila, da v bistvu bi se rada poročila tako, če bi med 15 let nazaj prišala, nisem imela odnosa do tega. A res? Ja, zdaj pa mi nekaj pomeni. Kaj pa ti to pomeni? Ne vem, tako, da sem poročena, da je on moj mož, da lahko rečem mož, ne partner, kada imava firmo skupaj. Aha, okay. Neka potrditev zveze, ljubezni. Ja, v bistvu je tako, sam še češnja na torti, jaz temu rečem, ja, potrditev, ne, sej. In dodaten bonus je bil tudi to, da sta imela na poroki vse otroke, se pravi tvojo hčerko, ki je stara 10, pa še njegove trije, ne? Tako je, ja, oni so bili edini otroci na poroki, ne, drugače smo bili sami zdrasli. Ampak so tudi pol pač prešli, no, ki so zdaj žurirali z nami do jutra. Kakšna je bila prva reakcija tvoje hčerke, ki si rekla, mami se bo pa poročila? Pa ona je vedela že dve časa, no, ker sva bila v bistvu zaročena že pred korono, ne. Ja. In pol pač sva zaradi korone dve leti to predstavljala, to poroko, ne. Tako da se mi zdi, da so se vsi malo veselili te poroke, no. So vedeli, da se pač bova poročila, da sva bila zaročena že več kot 3 leta. Tako da ni bilo zdaj to neko prav veliko presenečenje za njih, ne. Prej so se malo pogovarjali o otroški trmi, ne, jaz imam zdaj lih otroka, ki je v tem obdobju in ti si v bistvu to ful dobro shendlala. Kaj bilo pa v bistvu tep tako najtežji pri vzgoji od enega leta pa do zdaj, kjero obdobje? Je mogoče ravno to, pri obdobju 2-3 let, ko je začela kazati svojo voljo in to trmo, ne, to, kar ti praviš, da se zdaj tep dogaja. Takrat je zelo težko, ka mamice po naravi bi pač, če se le da, bi rade ugodile otroku, ne. Ja. In zelo hitro nas dobijo na točki, ko smo mehke, ko bi ga razvajale, bi ga samo objemale pa rekle, vse bo v redu, ne. Ampak glih to postavljanje mej je bilo meni včasih težko, ne. Ampak sem vedela, da je to naložba za naprej, za cel odnos, tudi za to, kakšna bo ona postala, ne. Da če ji ne bom postavila meje, če bo strmo vse dosegla, pa sem pečena. Ti mi deluješ res... Pa nisem vedela, ampak tako zdaj uživo, a ne? Res taka skolirana, odločna, samozavestna. A si bila to že od skos, oziroma kakšna si bila kot mejhna špela? Ja, to je pa oven v meni. Ne, tudi kot mejhna špela sem bila jaz tudi zelo trmasta. In tudi velikrat sem od mami slišala, joj, ti si tako trmasta, s tabo se ne da to znati zmeniti, ne? Pač, ampak jaz kot oven, ko sem se nekaj zadala, bom definitivno speljala, ne? Sem pa imela vse en tudi to mehko plat, da če sem pa videla, da pa res nimam prav, da je pa brez veze zdaj ustrajati pa gond svoje, ne. Ja. Ampak mogoče mi je, ne vem, ta moja trmasta naravnanost hkrati tudi pomagala, ne, da sem se utrdila in da sem pač v življenju, ne vem, sledila cilju, da nisem odnehala in tako mi je to pomagalo, no. Ampak je pa tudi umetnost pač znati odnehati, ne. Kar pa v bistvu zdaj tudi mi otroke učimo, za kakšno stvar se je vreden boriti pa biti trmast do konca, ne, za kakšno stvar pa pač ne, ker ne boste dosegali svoje, ne. Ja. Ampak glih to majo najdete včasih, kot staršu se mi zdi težko, ne. Tako da meni bo to največji izziv, pa to, ko je začela hodati, ne, ko se mi zdi, da pač sem bila tudi tukaj tipična mama, ne, ko sem skozi gledala, joj, kaj bo, ne, a bo padla, ne, in da sem jaz sprejela, da pač ne moram jaz zdaj skozi stati za njo in pač ublažiti ta padec, da pač se more tudi fajn udariti, ker edin tako bo znala, ne. Vi pa rodaj dobro jutro, imate tako toliko enih zanimivih gostov, ki si jih v bistvu celo ti lahko zbereš, ne, ker si tudi urednica tvojega dne. Ja, jaz v bistvu sem ne samo voditeljca, ampak tudi redaktorca svoje oddaje, ne, tako da vse, kar je ob sredah, v bistvu pač moram sama prepraviti, ne. Da ne bi mislili, da si sam tista, ki prideš po sebi, prebereš. Ne, to je David je za okras, hecam se, da ne bo zameril. Jo malo. Ne, David prinese tisto moško energijo, kar je super. Brez tega se mi zdi... Špela pa drži 4 stebre poko. Ja, tako, ko ima bo ženska doma, ne. Tako, ja. Ne, ampak recimo, ne, toliko nekih zanimivih gostov ste imeli v oddaji Dobro jutro. Ja. Kjer je bil pa recimo tako tep tak, da bi ga kar skozi gostila? Meni je izjema strokovnjaka, zelo dober sogovornik, pa res ga spoštujem in cenam dr. Boruč Trukelj. Za nasvete za starše sem tudi vedno rada gostila Leonido in Alberta Mrgole. Ona dva sta tudi velika strokovnjaka, no, za vzgojo otrok in imata veliko krat kakšen dober nasvet. Ne. In tukaj sem bila jaz pol vlogi voditeljce in mame. Ne. In sem veliko krat spraševala tudi kaj, kar je mene kot mamo zanimalo. Ne. In sem iz svojih primerov izhajala, kar se mi zdi, da to je bolj na koncu zelo ljudsko, ne, da vsi imamo neke te
težave, ki se ti otroci upirajo, ali so trmasti, ali pol, ki boš videla, ki bo starejši, pa noče pospraviti za sabo, pa ne bi tega, pa ne bi unga, ne? Sam, a veš, joj, jaz si pa tako ne predstavljam, da bi mogla uživo, recimo, imeti, kaj smem, po tebi zlejo, kaj še leti, kaj imaš tam toliko nekih gostov, pa bubala. Pa tri ure. Ja, kaj ti je bilo tako, najbolj taka nerodna, nelagodna situacija? Mislim, treba je vedeti, da je to vdaja v živo in da karkoli se zgodi, si ti tam na tnalu kot voditelj. Ne? Tudi, če gre v režiji, kaj na robe, recimo, ne vem, v grafiki, kaj zašteka, ena slika ne dela ali pa se terenska ekipa me vklop in zmanjka signala in se prekine. Ti si tist, ki si v studiju, ki moraš pol rešovati situacijo, gasi toga. Ne? Ja. V režiji ti rečejo noci, ne? Zdaj pa govor. In kaj ti je bilo tako beden? Pa nikoli mi ni bilo tako bedno, ker se mi zdi, da glih to je pa ta čar žive vdaje, ne? Da pač se zna zgodi, da kar naenkrat si ti v živo in ti reče, moraš govoriti dve minuti, dokler ne bojo reklame. Ne? Zdaj, kaj boš ti kar govoril dve minuti? A znaš, kar nekaj? Ja, pač pol, ne vem, najlažje začneš pač z Davidom se vedno kaj hecava, vreme je sicer tako na prvo žogo, ampak kakšno aktualno dogajanje, karkoli. Ne? Tukaj moram reči, da se mi zdi se oba zelo dobro znajdeva, no? Da naj nič ne more presenetati. Le, on pa prav med nama hod. Ja, prav mes. Srček moj. Julija me kliče čisto. Mami, mami, ni Brona. Pa je se z mano, je Ljubica. Da bi ušel. Pa, se tako strašila, da ti je ušel, pa da zdaj smo ga pa zgubili, pa čist na robu joka je bila. Reka, smo se peljali v avto, ne, se mi tako naštela še milijon naslovov nekih knjig, ki si jih prebrala ti. Ti res obožuješ knjige. Nisem zaradi tega, da bi imeli v rubriki, ki imate pač v oddaji to znanje, ampak je tebi to ful všeč. Ja, knjige so pa res tako zelo močen del mojega življenja. Ja, eno na mesec sigurno, no. Včasih tudi dve. 12 na leto. Ja, po moje pol več, ja. Jaz bi rekla kar dve na mesec, no. Ker recimo dober polet, ko imam malo več časa, preberem recimo, ne vem, eno na pet dni, ne. Tako da recimo polet preberem sigurno, ne vem, 7-8 knjig. Tudi v bistvu, ko se vidva vosta na morje, si rekla, ne, še v unih ubinkih bereš. Ja, jaz berem. V avtu jaz velikrat, pa na avtocesti, no, ampak ves čas berem. Pa na dopustu, ko je več časa, recimo res lahko v tistem času komod prebereš 4-5 knjig. Ne. Drugače pa pač med letom pa recimo dve na mesec zagotovo. Kdaj imaš pa pol čas še za filme, ne, ki jih imaš tu zelo rada? Ja, ponavad, ko grejo otroci spat, če mi ostane čas za kak začetek filma, se cel ga težko pogledam, ko prej zaspim. Ali pa kakšne dobre serije, no. To se bom tudi zelo rada. A imaš kakšno najljubšo? Serijo? Ja. Oh, to nimava zdaj dost časa. Oče tukaj so očitno zaprte, pa tudi časa nimava, ker Špela gre zdaj na morje, pospraviti čoven, plus ministra imaš doma, ne, tako da boš to pojedla doma. Na mest tukaj. Joj. Ja, tako da ne, zdaj smo pri hribih, ne, pri hribih smo naredili klukco, okay. Ker smo se lovili res dva meseca, da smo se sestavili ta dan. Naslednjič se dobiva pa samo na joti. Ajde, zmeni. Roka tako, roka tako. Roka tako. Našli smo kočo, ki je odprta, tale kleče s cesto. A, pa še sonček je. Skor na 1300 metrih sva začeli in tudi končali. Meni je bilo v veliko veselje, ful hiter je menil, bosto prehiter. Ja. In jaz ti želim še veliko televizijskih in radijskih podvigov. Hvala. Jo to pa še malo v dobrem. Tako. Vi pa pejte po najinih stopinjah, se prav začnite na Soriški planini, pejte na Lajnar pa pol še gor. Dan drauh. Dan drauh, tako. Ajde, pa. Čau.